que no volia va deixar la baixa, però que no volia. Però s'han fet un poc de discutible. No li tienes un poc xinxa de fer mal tal presentar boina, un rec, un disputar, un político polític, o se pokaže mi, kljub slovenski podjetnik, koji danes ima vse politične veljake, vključno s predsednikom države, nas je bil javno pismo, da nas je ne mudoma odzove na nekatere neprimerne izjave, tako levice, kot posledila tudi načrte bodoče koalicije glede davčne politike, ker da jim ni jasno, kaj jih čaka. To me zanima, kako vi gledate na vso to situacijo in kaj jim odgovarjate, kako jih boste pomirili. No, najprej najlepša hvala za vprašanje. Moram reči, da osebno tega seveda ne vidim kot vojno, ne, med delom gospodarstva ali gospodarstvom in politiko. Vidim pa seveda na eni strani upravičeno razburjenje glede na določene nejasnosti in dvome, na katere zaenkrat še niso dobili konkretnih odgovorov. Na drugi strani pa seveda glede na izjave, ne, ki v kolikor v poštenih podjetnikih, ki polnijo državni proračun, ustvarjajo delovna mesta, vidijo potencialne sovražnike, nekoga, za katere recimo menijo, da njihove namere niso družbeno koristne, niso sprejemljive in so tudi širše družbeno škodljive, kar lahko zdaj vidimo v eskalaciji recimo teh čustev. Po drugi strani, osebno menim, tako kot sem tudi v zadnji izjavi povedal, da so morda nekatere reakcije v tem trenutku preuranjene. Kajti korektno bi bilo, da se najprej konstituira vlada in seveda se bo predsednik vlade potem z ustreznimi ministri z veseljem srečal z vsemi predstavniki gospodarstva in odgovoril ter pojasnil tista vprašanja in dvome, ki jih danes vodijo k takemu ravnanju. Ali to torej pomeni, da če nekaj piše v koalicijski pogodbi, to še ne pomeni, da se bo zgodilo točno to, kar piše, se pravi, si lahko v tej fazi še vsak koalicijsko pogodbo razlaga po svoje, njih namreč skrbi en sam stavek, ne? Poglejte, koalicijska pogodba je vedno vodilo za delovanje neke vlade, vsebuje pač določene usmeritve in smernice, znotraj katerih mora vsaka pametna vlada potem načrtovati in izvajati ukrepe tako, da bo seveda dosegla tiste cilje in koristi, ki jih je kot vlada dolžna. To pa seveda pomeni, na eni strani je popolnoma jasno, da mora spodbujati ustrezno, konkurenčno, spodbudno poslovno okolje, zato ne, da bo ustvarjena tista dodana vrednost, s katere se bodo potem napajale ostale družbene potrebe. In verjamem, da je vlada, ki nastaja, pametna vlada in bo temu primerno tudi ravnala, in znotraj teh usmeritev, ki jih predstavlja koalicijska pogodba, iskala optimalne rešitve, ki na eni strani ne bodo po nepotrebnem in dodatno obremenjevale gospodarstva in krnile visoke gospodarske rasti, na drugi strani pa seveda iskala možnosti, kako zadovoljiti potrebe v posameznih delih javnega sektorja. Gospod Urle, pa vi osebno, čisto na vaše osebno mnenje je, da podpirate zvišanje davka dobiček na 50%? No, moram reči, da ne vem, če pravilno tolmačite to, ker tako kot jaz razumem, ne, določene določbe, nikjer ne govorimo o zvišanju davka na dobiček, na dobiček v višini 50%. Če si torej lahko oziroma naj koalicijsko pogodbo tolmačimo kot nek spisek želja, kaj si prihodnja vlada želi doseči, vendar v tem spisku želja nekega spodbudnega okolja za gospodarstvenike ni zaznati.
Ne bi se mogel strinjati s tem, ne, ker mislim, da je vseeno, ne, tudi v koalicijski pogodbi jasno zapisano, ne, da si bo vlada prizadevala, da se ustvari predvidljivo, stabilno in vzpodbudno poslovno okolje, ne glede na barvo oziroma lastništvo kapitala. To je osnovna preambula, ki bo seveda oblikovala in vodila vlado pri njenem delovanju. Gospodarstveniki si, kot so tudi danes dejali, želijo videti konkretne rešitve, konkretne ukrepe, s katerimi boste to dosegli. Ja, ampak glejte, zato se mora vlada najprej konstituirati. Nihče ne more pričakovati konkretnih ukrepov od vlade, ki je še nimamo. Gregor Danoša, te so in dobrojte, gospod Urlep, čist konkretno, en stavb moti vse podjetnike, ne vem kako, kako in kaj, ne vem, je usiljeno glavica, to kakoli že, posebne prihodke iz kapitala in rent bomo vključili v osnovo za obmero dohodnine. A lahko konkretno analizirate ta stavb? Mislim, da ni potrebno konkretno analizirati ta stavk, ne, ampak je treba ta stavk gledati, ne, v kontekstu, kot sem že povedal. Ne, v kontekstu vseh ukrepov, ne, ki jih bo vlada sprejemala. To je pač preko ena od usmeritev, ki je zapisana v koalicijski pogodbi. Vendar, kot rečeno, ne, če bi z uveljavitvijo take usmeritve, ne, povzročili veliko škodo gospodarstvu, in recimo prizadeli, ne, nadaljevanje visoke gospodarske rasti, verjemte mi, da je ni vlade, ne, ki bi kaj takega sprejela, ker bi to pomenilo seveda bistveno manj sredstev potem za uveljavljanje vseh ostalih potreb in zavez, ki jih vlada ima. Ja, zdaj, gospod Urlep, seveda vi bolj poznate davčno politiko. Zdaj je tako, ne, da je pač davek na dobiček 19%, davek na dividende 25% in očitno se pač ti gospodarstveniki bojijo, da bi se pač povečal v primeru izplačil dobičko, ampak v Sloveniji večina podjetij dobičke v bistvu zadržuje v podjetjih, ne, ker pač 10 let, mislim, da je, če prav razumem, po 10 letih ne plača več dobenega davka. Ne, in večinoma si ne izplačujejo teh dobičkov in jih zadržujejo v podjetjih. Ne. Pa me zanima, kako komentirate ravnanje podjetij. Ja, glejte, ne, kot nekdani gospodarstvenik bom rekel, da primarni interes, ne, vsakega gospodarstvenika je, ne, da dobiček reinvestira v nove projekte, v nove programe in seveda ne, da ga drži v podjetju zaradi tega, ne, ker bo čez določeno časovno obdobje, ne, manj obdavčen, čeprav je to popolnoma legitimno in zakonito, da se razumemo, ne, in tudi racionalno ravnanje podjetnika. Vendar tukaj govoriva o tistem delu dobička, ne, ki ga neko normalno razvijajoče se podjetje ne potrebuje za nove investicije, nova vlaganja, recimo nove razvojne projekte. Ne. Tako da primarno je pa dobiček v podjetjih predvsem zaradi tega, ne, ker služi razvoju.